Najprej vas vse lepo pozdravljam in se zahvaljujem, ker ste prišli na tiskovno konferenco Združenja novinarjev in publicistov. Jaz sem predsednik Združenja Igor Kršinar in v bistvu vam bom predstavil drugo vmesno poročilo Združenja novinarjev in publicistov o svobodi tiska v Sloveniji za leto 2010. Mi smo že prvo mestno poročilo izdali 3. maja na dan svobode medijev, mednarodni dan svobode medijev. Zdaj smo predstavili še drugo poročilo. Nekako želimo z temi poročili opozoriti na politične pritiske, ki se dogajajo v Sloveniji, politične pritiske na medije, seveda na novinarje, na omejevanje novinarske svobode, na grožnje novinarjem, ki se dogajajo strani pomembnih krogov, bi rekel, iz vladajoče, ne samo politike, ampak tudi elite. Tako da je v bistvu v poročilu je povzetek vseh zapisov o tem, kar se je v zvezi s tem dogajalo v tem letu. Ne? In v glavnem poročilo, ki ga lahko preberete na naši spletni strani znp.si v celoti, se začne z grožnjami po zamenjavah nad nekaterimi novinarji na nacionalni televiziji, ki so bile izrečene v fazi nastajanja zakona o RTV, v katerem se zdaj odločamo, se bomo odločali v nedeljo na referendumu. In kot veste, je poslanec Andrej Magajna ob vstopu iz poslanske skupine največje vladne stranke izjavil, da so se njegovi poslanski kolegi pogovarjali o tem, katere vdaje jih motijo in kateri novinarji. Konkretno je rekel, da jih moti premetavanje kosti, ne? Kar po drugi strani, kar seveda pomeni, da jih motijo oddaje, ki seveda razkrivajo povojna grobišča v Sloveniji. Ne? Zanimivo, ne motijo jih oddaje, pa bi rekel, prispevki, ki razkrivajo podobna grobišča v Bosni, v Ruandi, v Kampuči in drugod, motijo jih pa ta naša grobišča. Motijo jih, kakor je povedal poslanec Andrej Magajna, s katerim sem tudi osebno govoril, ker sem s njim delal v intervju, motijo jih tudi, recimo, poleg novinarja Jožeta Možina, tudi Razvita Pesek. O Razviti Pesek vedno lahko preberemo v katerem časopisu v strani kakšnega avtorja, ki pač je nenaklonjen kritiki vlade, posebej tudi ne gre tu samo za novinarje, ampak pri pretežni meri gre za publiciste, ne. Razni odjemalci električne energije, ki so v zasebnem življenju partneri oziroma je partner tiskovne predstavnice ministrica za kulturo. Ne. Potem v Mladini izhaja nek psevdonim Stanka Brodnik, ne, ki podobno hujska proti novinarjem. Tudi drugod, recimo po časopisih, ne, ne bom naštel zdaj vse posodke, ja, vse sami znate brat, pa veste, ne. Ampak mene v bistvu to skrbi, ker če recimo neki politiki o tem razpravljajo, ne, da je treba tega novinarja zamenjati, onega novinarja zamenjati, da so recimo razburjeni na dodajo Pogledi Slovenija, ne, ki vodi Uro Slak, znan potem, da je prej vodil vdajo trenje na Pop TV. Ne. Zdaj, jaz te zadeve, ne, čeprav pravijo, kje so pa dokazi, ne, sej dokazov nikoli ni, ampak na nek način tako razmišljanje potrjuje izjava vodje poslanske skupine druge največje vladne stranke Cvete Zalokar Oražen, ne, ob vprašanju MMC-a, RTV Slovenija, ne,
v zvezi s temi čistkami, je ona odgovorila, da ne bi škodovalo, če bi kakšen slab novinar izgubil službo. Tisti slab novinar je seveda subjektivna presoja vsakogar, tudi nje. Najbrž so za Cveto Zalokar oražne slabi novinarje, tisti, ki kritično poročajo o delovanju vlade, posebej njene stranke, zagotovo pa tudi tisti, ki razkrivajo oziroma ki poročajo o razkritih povojnih grobiščih. Na politične pritiske vladajoče politike na slovenske medije so letos opozorili tudi štirje odgovorni uredniki slovenskih medijev. Takrat, ko so opozorili, poudarjam, so bili odgovorni uredniki medijev. Politične razloge za ukinitve oddaja Trenja je recimo najprej potrdil Bojan Traven, ki je bil takrat urednik kanala A. To je vse srpske televizije Pop TV. In ki je bil kmalu za intervjujem, ki ga je dal za delo v prilogo Vikend, razrešen z tega položaja. Traven je v bistvu povedal tudi, da so največji pritiski se dogajali v času afer Ultra, afere Bulmastifi in v času poročanja o predsednikovem odlikovanju Tomažu Ertlu. Poleg Travna je o političnih pritiskih spregovoril tudi takratni odgovorni urednik Dnevnika, sicer je bil takrat v odstopu, Ali Žerdin, ki je povedal, da je na novinarko, ki je pisala o aferi Bulmastifi, pritiskala agencija, ki je pravzaprav delala za takratnega kmetijskega ministra gospoda Pogačnika. Poleg tega je na pritiske upozoril tudi odgovorni urednik Financ Peter Frankl. No, on je edini med temi, ki je še vedno odgovorni urednik in je večkrat povedal javno, ta doživlja pritiske s strani odvetnika Mire Senice, vplivnega partnerja notranje ministrice Katarine Kresal in predsednice LDS. Na politični pliv vlade pri na časopis Delo in preko politično zamenjavo je opozoril tu celo nekdanji odgovorni urednik Dela Darjan Košir, ki je danes zanimivo opravlja funkcijo direktorja vladnega urada za komuniciranje. To je zelo zanimivo. Ne? Zdaj, podrobnosti boste našli na naši spletni strani, ne? Zdaj, o tem, kako so vsi ti uredniki utemeljevali vse te pritiske vladajoče politike na njihove medije. Ne? Mi smo poleg tega opozorili tudi na na novinarje, ki so doživljali napade, fizične napade, ne, grožnje, kazenske pregone v iztekajočem letu. Tukaj bi omenil novinarja Mirsada Bekića, novinarja Delovske enotnosti, ki je bil napaden med opravljanjem svojega novinarskega dela v podjetju Rim. On je tam, sej poznate to njegov ozadje tega, on je tam opravil pogovor s sindikati, na kar ga je napadel lastnik tega podjetja skupaj še z dvema pomagačima. Kar je mene zaskrbelo, oziroma naše združenje, je to, da je takrat, ko je prišlo do tega napada, je policija izjavila v tistem trenutku, da ne bo kazensko preganjala storilca, ker ni prišlo do lažjih telesnih poškodb. Taka izjava se mi zdi zelo problematična. Dobro se spominjamo groženj, ki jih je novinarju Financ Jaki Ilikano po razglasitvi rezultatov lokalnih volitev izrekel sin ljubljanskega župana Jure Janković, pri čemer je treba opozoriti tudi na to, da njegov oče, namesto da bi uštel
svojega sina, je začel v bistvu tega novinarja blatiti, napasti, češ, da on provocira in podobno. Na začetku, potem je, so oni dali neko opravičilo, ki pravzaprav to ni bilo, in na koncu so našli nekoga, ki je potem zatrdil, da tega dogodka sploh ni bilo. Zakaj so se potem opravičevali, če tega dogodka ni bilo? Opozoril bi rad tudi na nezaslišan primer, ko je na pobudo sodnice Mojce Kocijančič Zalar, žene pravosodnega ministra Aleša Zalarja, policija oziroma tožilstvo sprožilo kazenski program zoper novinarje, ki so pisali o nekem primeru, katerim so bili kritični do njenega dela, in ona je pa v bistvu jim očitala, da jo, če zdaj ne bi jo razžalili. Ne. Ta kazenski pregon, ne, kaže na uzakonjeno nespoštovanje svobode tiska v Sloveniji in v bistvu razgalja sistem stalnega državnega nadlegovanja in nadzorovanja novinarjev. Politiki, druge uradne osebe in celo župani, če se čutijo prizadete zaradi pisanja medijev, imajo po kazenskem zakoniku izjemno široko pravico zahtevati od tožilcev in policijo, da morajo preiskovati ravnanje novinarjev, jih zaslišovati in s tako zbranimi dokazi na sodišču zastopati dobro ime čast pomembnih funkcionarjev vseh vej oblasti. Zato je naše združenje novinarjev in publicistov predlagalo spremembo kazenskega zakonika, po katerem takšen pregon ne bi bil več možen. Pozvali smo vse politične stranke oziroma poslanske skupine, vlado, predsednika vlade pravzaprav, in druga novinarska društva oziroma organizacije. Žal zaenkrat se nihče še ni odzval na našo pobudo. Takrat, ko smo na to opozorili, celo nihče od medijev o tem ni poročal, razen nas kakšni spletni strani. Toliko novinarji spoštujemo sami sebe in toliko se borimo sami za svoje pravice. Naše združenje je opozorilo tudi na problematično sprejemanje obeh medijskih zakonov, ki jih je pripravilo Ministrstvo za kulturo. Mi nismo bili povabljeni v ekspertno skupino. Tudi če bi bili, tam ne bi imeli na to nobenega vpliva, ker je znano, da so eksperte poklicali samo enkrat ali dvakrat, potem pa so nekaj naredili in jih obvestili, da ne pridejo pogledati njihov izdelek na pošto oziroma ne pridejo tja osebno pogledati na ministrstvo, kaj so pripravili. O zakonu RTV smo povedali že dovolj, kaj nas vse moti. Tudi to, kar sem navedel, da se ob sprejemanju tega zakona že govori o nekih čistkah nad novinarji, ki po mojem so problematične, ne, tudi zaradi tega vidika, ker če bi se zgodile po sedaj veljavnem zakonu, po katerem večino članov programskega sveta imenuje državni zbor, kjer ima določena politična opcija, ki je pač na oblasti, večino, bi lahko v primeru čistk s prstom pokazali pa rekli, poglejte, ti in ti politiki so odgovorni, da je bil z tega položaja razrešen ta in ta novinar, urednik. Po uveljavitvi novega zakona se bo pa ta vladajoča politika, ali jaz jo imenujem kar oranžna politika, skrila za nekimi predstavniki tudi civilno družbo, ki bodo opravili njihovo delo na mesto njih in sicer tako, da se potem bodo lahko sklicovali, češ da nimajo nič s tem. Tako je bilo, to je civilna družba, domnevna civilna družba predstavljala večino in urejala program RTV. Se lahko spomnimo pred letom 2005, kako se je vmešavala, kako so Jožetu Mužini preprečevali dokumentarc o zamočanih žrtvah druge svetovne vojne, kako so
preprečevali objavo prispevka o nakupu vladnega Falcona in tudi sama takrat vodilna politika Tone Rop in Borut Pahor, on je še zmeri vodilni politik, ne, sta priznavala, da je politika vplivala na delovanje javnega zavoda tudi mimo stran. Ne. Tako da v bistvu mislim, da se bo ta zgodba ponavljala, da bomo v podobnem položaju kot pred letom 2005, ne, ko je politika vplivala na delovanje javne RTV na tak način, da je nihče ni moral s prstom pokazati in oziroma nekako so se skrili za nekimi predstavniki, domnevno nepolitični, v resnici so bili po politiki. To, da so sposobni odpustiti tudi kakšnega novinarja, ki jim ni po volji, ali pa ga premestiti na kakšno drugo delovno mesto. Ne priča samo izjava Cvete Zalokar Oražem, ampak tudi dogodki, ki so se zgodili lani na STA, ko so odpustili, ne samo razrešili, tudi odpustili odgovornega urednika Boruta Meška. In to ravno v času, ko je bil na zdravstvenih pregledih, ki so pokazali izredno hudo bolezen, zaradi katere je potem letos umrl. To mislim, da je največja sramota, ki se je zgodila v tem mandatu, v mandatu te vlade, kajti gospoda Bojana Veselinoviča, direktora STA, je imenovala vlada Boruta Pahorja, ne nekakšna civilna družba, za katero bi se skrivala vladajoča politika. V glavnem, zato tudi smo na zaključku napisali, da njemu v spomin, Borutu Mešku, našemu nekdanjemu zelo pomembnemu članu, tajniku Združenja novinarjev publicistov, v bistvu posvečamo tudi to svoje poročilo. Te pa prosim za kakšno vprašanje. Tisti del, a ne, se pravi, ustrezno je treba spremeniti kazenski člen, zdaj jaz tukaj nimam pri sebi kazenskega zakonika, da bi lahko natančno citiral člen. Tisti člen, ki pač govori o kazenskem pregonu, da lahko, tako zaradi razžalitve, da lahko politiki oziroma drugi državni funkcionarji preganjajo, vključno z župani, novinarje, ne, oziroma da lahko sprožijo kazenski pregon, bi pač morali pač izničiti oziroma izbrisati, ne, izpustiti. Ne. Če nekdo misli, da je nekdo, tudi novinar, naredil kaznivo dejanje razžalitve, potem naj izvoli na zasebno tožbo to narediti tako kot vsak navaden državljan. Če mene nekdo zasebno žali, ga imam pravico civilno tožiti in ga imam pravico kazensko ovaditi zaradi žaljive, mislim, zaradi žaljive obložitve, razžalitve, obrekovanja in podobno. Ne morem pa, tako kot po tem zakonu, katerikoli od, se pravi, ali predsednik vlade, minister, sodnik, župan in podobno, poslati na njega oziroma pozvati policijo in državno tožilstvo, da ta pregon opravi namesto mene. To jaz mislim, da je ta člen celo neustaven. Nismo vsi enaki pod zakonom. Politiki imajo očitno večjo pravico kot vsi ostali. In zaradi tega potem prihaja do takih dejanj, kot se dogaja. In žalostno je, ker državni funkcionar ni sicer, bi rekel, ni nujno, da ukrepa na tak način, lahko bi tudi zasebno ukrepal, ne, ampak če to naredi, ne, potem se sam zaveda, ne, da izkorišča nek privilegiran položaj, ki mu ga daje kazenski zakonik. Ne. Tudi, mimo grede, tudi
kolikor je meni znano, je tudi minister Gregor Golobič napovedal podoben kazenski pregon, ne, zoper enega bivšega župana oziroma podžupana, da ne vem, tudi mislim, da je zoper novinarje. Ne. Po mojih informacijah je tudi župan Janković sprožil en tak podoben kazenski pregon na podoben način. Tako da v bistvu tisto, kar mi zahtevamo, je samo to, da se pač črta ta člen. Glavne točke, kot smo povedali, ne, v bistvu smo skeptični do načina do te samostojne pravne osebe posebnega javnega pomena, ne, če sem prav povedal. Ne. To je ta nek nova oblika zavoda, ki ni ne zavod, ne korporacija. Ne. Tem je bilo, bi rekel, izrečenih več strokovnih pomislekov. Ne. Druga stvar, ki nas moti, je to, da zakon posebej predvideva neke nagrade za člane uprave v primeru, če bo ta pravna oseba, ne, javnega, posebnega javnega pomena poslovala z dobičkom. Ne. To se nam zdi izredno sporno, ker si morate predstavljati, da bi si neki ljudje tam, vodilni ljudje izplačevali milijonske nagrade, hkrati pa imamo na televiziji cel kup novinarjev z bednimi plačami in v bistvu še več honorarcev, bolj bednimi honorarji. Ne. Vse skupaj pa plačamo še, bi rekel, vsi naročniki, pa že odjemalci električne energije, ki imamo doma televizijo, ki plačamo RTV prispevek, ne, in se nam to zdi v bistvu zelo problematično. Problematično se nam zdi tudi, kot sem že omenil, sestava programskega sveta, iz razlogov, ki sem jih že tudi omenil, ne, se pravi, jaz sem prepričan, da so novinari dosti bolj varni, da je njihova avtonomija večja, če na programski svet sestavlja večina, ki jo imenuje državni zbor, ki ima potem tudi eno odgovornost nosi za to, ne, ne pa neke skupine, za katere sploh ne vemo, kdo se za njimi skriva, čeprav jaz vem, kdo se skriva, tiste skupine, ki so pač predlagale ta zakon. Kdo ga je predlagal? Predlagala je stranka Zares. Ista stranka, ki dela oranžni tsunami po energetiki, katere nastavljenci ne bi se danes odločali, a bodo odpustili sindikalista na termoelektrarni, ne, bodo zdaj delali medijsko svobodo na RTV-ju. Ne. Kakšna bo ta medijska svoboda, si pa lahko samo na podlagi vsega, kar sem povedal, predstavljate. Jaz ne verjamem, da bodo pač zagotovili večjo medijsko svobodo. Tudi naše poročilo potrjuje temu, da so največji problemi bili z Gregorjem Golobičem, z omrežjem okoli Katarine Kresal, v glavnem s tema dvema, ne, in še nekaterimi drugimi skupinami iz vrst vladajoče politične opcije. Ne. Sem še kaj pozabil. No, omenil sem tudi, kaj nas moti pri zakonu RTV, ravno to. Sprejemali so ga v bistvu brez soglasja z opozicijo. A veste, kaj to pomeni? To pomeni, da če recimo leta 2012 zmaga opozicija na volitvah, da se bo zakon o RTV spet spreminjal. A bomo z vsakim mandatom spreminjali zakon? Oziroma, se zakon ne bo spremenil, če bodo volivci toliko pametni, da bodo ta referendum, na referendumu pač zakon zavrnili. A ne? Se mi zdi edino smiselno. Naj se koalicija in opozicija skupaj dogovorita in s konsenzom naredita medijske zakone, da jih ne bo potrebno spreminjati potem, ko se pač
ekipa zamenja. Jaz se ne morem izogniti vprašanje okrog večera. Kot je znano, želi večer kupiti podjetje s 4 zaposlenimi, ki ima na letni ravni približno toliko prihodkov, oziroma bistveno manj prihodkov prodaje, kot je že v enem mesecu. Istočasno smo pred kratkim izvedeli, da sta direktorja, torej tri lana, ki šli kupiti večer in direktor dela revije, Matera Šan sklenila dogovor o skupnem upravljanju. Potem velja spet opomni, da Matera Šan se je izkazal kot slab menedžer, njegova podjetja imajo skoraj 30 milijonov evrov posojil najetih. Tudi smo v zadnjem času izvedeli, da je sofinancirano izdanje pred drugim brezplačnikom. Me zanima, kakšno je v tem primeru stališče združenja delovnih policistov do te jedne, da bi morala država oziroma regulatorne institucije ne izdati soglasje za pač nakup. Mi se namreč lahko prvi izkrijemo povem, da se pač novinarji pač robimo, da gre za neko žetveno strategijo za izčrpavanje podjetja, ki je trenutno v relativno dobri finančni kondiciji, vendarle, ampak razmeta na trgu pa niso rožnate, zato nas tako nenavadni novi lastniki, ki bi želeli upravljati to hišo, da še nas prihod teh skrbi ne zanima. Stališče združenja pa razbiti, stališče kako bi morala da je nadzorne institucije obigarni, je pravda in kratko pa se ne. No, zdaj, ali ne da nek državni organ soglasje, s tem se naše združenje ni ukvarjalo. Ne. Mislim, pač treba je spoštovati zakone v tej državi. Smo pa izrazili eno skepso oziroma začudenje, ne, da je pač bil za kupca enega briko časnika kot je večera, ne, izbrano pač podjetje z 4 zaposlenimi, ki se ni nikoli ukvarjalo z izdajanjem medijev. Ne. Tudi, zato bomo tudi skrbno zdaj spremljali, komu bodo prodali delo. Ne. Zdaj, moje osebno mnenje je, ne, da je v bistvu bi bilo verjetno drugače, če bi ga, čeprav se mogoče mi, da ne bova strinjala, ne, ampak če bi recimo to, če bi večer kupil recimo gospod Raščan, oziroma njegovo podjetje Delo revija, ne, bi mogoče, se mi ne bi zdelo to problematično, zato ker se pač ukvarja s to dejavnostjo, ne, in ima neke izkušnje na tem področju, ne. Zdaj, on ne bi pa zdaj tukaj, kukor sem obveščena, ne, s prek medijev, a ne, zdaj temu gospodu Čehu nekako pomagal, ali kaj so upravljal zdaj to, a ne. Tako da je v bistvu glede tega, lahko povem samo to, da pač jaz pričakujem, da pač da bo lastnik ravnal gospodarno, da bo izboljšal kvaliteto večera, da bo izboljšal, bi rekel, tudi nekako, da bo večer bolj pluralen časopis, da bo se bolje prodajal in da bodo novinari v bistvu zadovoljni z svojim delom na tem časopisu. Ne. Se pravi, da ne bo kakšnih odpuščanj, da ne bo omejevanja plač, ne, ampak to se seveda povezano z uspehom časopisa na trgu. Ne. Če bo večer recimo namesto zdaj, ko podobno kot ostalim medijem mu pada prodaja, ne, če se mu bo začela recimo večati ali pa če se bo vsaj ta padec ustavil, potem jaz pričakujem, da ne bo kakšnih posegov, bi rekel, v tem smislu, da bi recimo novinarje odpuščali ali ne vem, kar koli. Mi se bolj bojimo za prihodnost, podjetja, ne za odpuščanje. No, sej zato pa jaz pravim, da no, jaz v glavnem upam, da novi lastnik ne bo ravnal z večerom podobno, kot je ravnal Boško Šrot z delom.
ki ga v bistvu zlorabljal za svoje osebne poslovne in politične interese. In če bo v bistvu omogočil pač normalno delo, ne, če bo v bistvu večeru pomagal, da je še naprej pomemben časopis, ne. Meni se zdi izredno škoda, da večer ostaja štajerski časopis, pretežno štajerski časopis, da to ni vse slovenski. In jaz bom v bistvu pozdravil vsakega lastnika, ki bo recimo naredil en prodor na tem področju. Ne. Tako da, se pravim, zdaj pa konkretno, ne, kaj bodo naredili organ, pa kaj ne naredijo, jaz teh zadev ne morem komentirati, ker niti ne poznamo se. Ne.